Večini ljudi, ki dočakajo 50. obletnico svojega rojstva, pravimo, da so dočakali Abrahama. Za mnoge je to le izraz, ki pomeni okroglo polstoletno starost. Tako Abrahamovec prestopi prag druge polovice stoletja. Morda vas zanima, odkot izvira ta izrek. Ampak predno gremo k temi, najlepši pozdrav seveda posebej Abrahamovcem iz tega leta. V evangeliju, ki ga je napisal Matej, beremo, kako je Peter slovesno in s trdnim prepričanjem izjavil, da je Jezus poslani Božji sin. In trenutku te Petrove močne vere ga Jezus postavi za prvega papeža. Ti si, Peter, skala in na tej skali bom se zidal svojo cerkev. Takoj na naslednjem dogodku pa Jezus pove, da bo moral trpeti. Peter zopet odločno in kar kolerično pravi, da se kaj takega Jezusu ne sme zgoditi. Čeprav ga je prej določil za prvega papeža, ga Jezus sedaj zavrne z ostrimi besedami. Pojdi od mene, Satan, ker ne misliš po Božje, ampak po človeško. Pri tem gre za nasprotje dveh dogodkov, ki sta odsev naših človeških komponent. Vsebi imamo veliko dobre volje, a smo obenem krhki, polni človeških slabosti. Koliko dobrih sklepov naredimo, pa potem iz različnih razlogov ne uspemo. Dostikrat prav zaradi človeške slabosti. Drugič nam pa zmanjka časa za vse lepo, ki ga želimo narediti. V tej borbi med dobrim in zlim je pot, ki naše korake vodi do popolnosti. To je usmerjenosti vsega našega življenja k dobremu. Nekaj izgledov pojmovanja popolnosti. Na Madagaskarju ni pomembno, kako velika je steklenica, ki jo gostitelj ponudi gostom, ampak da je polna. Večjo vrednost kot količina ima torej polnota. Življenje mora biti plodno in je popolno, kot so recimo umetniki, pisatelji in znanstveniki. Življenje naj bi bilo rodovitno, kot je rodovitno Božje neprestano rojevanje vesolja in človeštva. In človek je povabljen k sodelovanju pri tem rojevanju. Polnost v mnogih jezikih izraža številka 7. Na Madagaskarju pri poročnem obredu po domačih običajih starešina Boga in prednike prosi, da bi zakonca imela 7 sinov in 7 hčera. Ne gre za številko, ampak kolikor jima jih bo Bog dal, oziroma kolikor jih lahko imata, sta jih pripravljena in tudi želita sprejeti. Tudi ko je Peter vprašal Jezusa, če mora do 7-krat odpustiti bratu, gre za polno število, kar pomeni vedno. Jezus je zahtevo po neprestanem odpuščanju še podkrepil. Ne pravim ti do 7-krat, ampak do 70-krat. Višek odpuščanja konkretnih dolgov srečamo v 3. Mojzesovi knjigi. Takole pravi. Štej si 7 sobotnih let. 7 krat 7 let. 7 krat 7 let. Tako boš iz 7 sobotnih let dobil 49 let. 10. dan 7. meseca
na spravni dan daj zatrobiti na rok oznanilo, po vsej vaše deželi dajte trobiti na rok. Posvetite 50. leto. Posvetite 50. leto in razglasite po deželi osvoboditev vsem njenim prebivalcem, sužnjem in ostalim. Knjiga modrosti naravnost pove, zakaj gre pri Abrahamovih 50. letih, ko pravi, častitljiva ni starost, ki traja dolgo. Tudi je ne merimo po številu let. Zakaj pri ljudeh je razumnost isto kot sivi lasje in brezmadežno življenje kot visoka starost. Iz dosedanjega razmišljanja lažje razumemo očitanje Judov Jezusu, ko so ga smatrali le za preprostega podeželskega tesarja. Še 50 let nimaš, pa praviš, da si Abrahama videl. To bi lahko rekli tudi, kaj se delaš modrejšega od nas, ko pa imaš še tako malo izkušnje. Isto misel, a na drugačen način izražajo Malgaši. Ti si še otrok. Ne gre za starost malega otroka. Če 60-leten možakar reče 40-letnemu, ti si še otrok, pomeni takole, ti si ob tem dogodku bil še otrok in stvari še nisi razumel. Naj govorijo taki, ki so takrat že bili dovolj stari, da so stvar doživeli in prav razumeli. Svetopisemsko ali pa malgaško izražanje torej pomeni, nisi še prišel do te polnosti modrosti moža 7x7 let. Dragoceno je, da v nas dobrota zmaga nad slabimi nagnjenji. Naša borba med enim in drugim naj naše korake pripelje do polne starosti Kristusa, čeprav je imel komaj 33 let, ko je bil križan. Sveti Pavel namreč pravi v pismu Efežanom, dokler vsi ne pridemo do popolnega človeka, do mere, do raslosti Kristusove popolnosti. Pravi Abrahamovci ali Abrahamovke so potem takem tisti, ki v svojem življenju naredijo korake zrelega moža, zrele žene, ne glede na trenutno starost, še toliko bolj pa, če je res že dopolnil 50 let. Kar veliko korakov je potrebno, da od neizkušenega mladostnika pridemo do polnosti Abrahamove modrosti, da bomo kot steklenica na Madagaskarju, ki se le polna lahko podari gostu. Bog živi vse Abrahamovce in Abrahamovke v letošnjem letu, vsem ostalim pa srečen pozdrav.